Premierni dogodek festivala je bil koncert Irene Ebuah Tiran in Eve Hren, ki sta predstavili špansko rapsodijo. Danes je še poseben event, kjer bo moja kitara ozvočena in se počutim ekstra grande. Drugač pa fajne, kitara je tako intimen inštrument, kjer si v bistvu pevc lahko privošče tudi iti malo bolj vase. Zdaj se mi pa zdi fantastična ideja in je res tako perfektno vzdušje, tako je taka posebna atmosfera. No. Glih mogoče za to intimo, kar pač je Eva prej omenila, plus ko se zdaj počutva kar malo rokarci. No. S festivalom med drugim obeležujejo 650 let Novega mesta, vsi dogodki v tem sklopu pa bodo za obiskovalce brezplačni. Zdaj smo se pa nekako odločili, da v sklopu 650 letnice Novega mesta, pa ker smo lani tudi tukaj to teraso uredili, tako da je res nek lep ambijent ob reki Krki, da bi probalo v bistvu to dogajanje razširiti čez poletje. Naslednji dogodek bo koncert skupine Pliš z Jurijem Zrnecem na čelu, ki bo 29. maja. V mesecu juniju bomo probali v bistvu izvesti prvi ples ob vodi, res tak, da bo pač velik ples, pričakujemo 200 plesnih parov, ki bi plesali državne plese. Imamo razne predstave, koncerte, naprimer Majo Kevc, Severo Džurin, Sašo Pavček, tako da v bistvu dogajanje bo do konca septembra.